Evo, 6. april, z dreka smo ven, včeraj smo gnoj vzeli, pa vodovod smo rihtali. Danes pa mladen dela za stirko, z mrvo, malo je mokro. Pa gremo pogled... Kurjantec smo sjali. Kaj smo še? Sončence, grah. Tam ne sta dva krasna polkroga. Kaj boš malo razkazal? Noter bojo rožce. Kaj bo noter? Tudi rožce. Dej bolj na glas govorno. Kapucinke, ognjič, kakšna zelišča. Pa ne bom malo zgledal. A to umetniško delo? Umetniško. Da ne bo kvadratov, ker mi nismo kvadratni ljudje. Sam krogi, pol krogi. Vse je zaobljeno. Koliko kar prsti na nogah. Koliko kar prsti na rokah. Ni ravnih črt v naravi, praviš? Ni. Vidite, na okrogli treba. Zaokrožiti na okrogli, ne? Ne na, na vogal. Ne vse, če na vogal. Jaz bom okroglo hišo naredil, na ovo se prah po kotah nabiral. Je to v redu? V redu. Dobar. A še kaj zapovedati? Boš pojk se bom spet kaj spolnil. No, takole... Jaz delam takole, ne? Takole... Eni z besedam, eni z dejanji. Samo dejanja štejejo, mladen Makarov, samo dejanja, bravo. On je najbolj priden. Rajski vrtnar. Živ.